Lepo vas pozdravljam na današnji slovesnosti in najprej bomo dali besedo rektorju profesorju Papiču. Spoštovane kolegice in kolegi, spoštovane študentke in študenti. Pred 100 leti na današnji dan je naslov doktorica znanosti prijela Ana Majer, ki je doktorirala z področja kemije in tako postala prva doktorica znanosti najstarejše in največje univerze v Sloveniji, Univerzo v Ljubljani. Do danes je bilo na naši univerzi promoviranih že več kot 11.900 doktoric in doktorjev znanosti. Jubilejnega 10.000. Je leta 2015 prav tako prejela kolegica in sicer Katarina Polajnar-Horvat z Filozofske fakultete. Doktorski študij predstavlja vrh izobraževalne piramide in steber raziskovalnega dela. Pomemben je za razvoj družbe in gospodarstva. Univerza v Ljubljani je doktorsko šolo oblikovala leta 2007. Ponosen sem na vse sodelavke in sodelavce, ki so pripomogli k razvoju doktorskega študija na Univerzi v Ljubljani. Naj bosta današnji dogodek in ta lepa zgodovina uvod v še lepšo prihodnost delovanja naše univerze. Hvala lepa rektorju profesorju Papiču. Sledi pozdravni nagovor prodekanje Fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo profesorice doktorice Helene Prosen. Hvala lepa za besedo. Torej, jaz sem razmišljala, kaj naj pravzaprav povem ob tem nagovoru. In sem se odločila, da bom malo bolj osebno obarvala ta nagovor na nek način. Lani smo praznovali častitljivi jubilej naše univerze v Ljubljani in njenih ustanovnih članic, kamor spadava tudi Filozofska fakulteta in Fakulteta za kemijo in kemijsko tehnologijo. Letos pa praznujemo še en jubilej, na katerega smo izjemno ponosni, to je stoletnica prve doktorske disertacije na Univerzi v Ljubljani. In ta doktorat znanosti je bil podeljen ravno kemičarki, doktorici Anki Majer. In posebno čast mi je izgovoriti ta zadnji stavek, ker sem tudi sama kemičarka ali kemik ženskega spola. In tudi pri drugih intelektualkah, o katerih bo govora danes, je bilo kar nekaj kemičark. Vse te ženske so imele tako rade kemijo, da so bile pripravljene iti čez mnoge ovire, ki jih je bilo takrat veliko več kot danes, da so prišle do tega najvišjega akademskega naziva. Ko sem brala življenjepis dr. Anke Majer, me je spreletelo, da je pravzaprav bila vrstnica moje prababice, ki pa je bila preprosta kmečka ženska in je znala komaj pisati in kaj malega računati. Tako da sem potem razmišljala o tem, kako visoko se je bilo treba v tistih časih dvigniti nad svoje okolje. Tukaj v tej knjigi je naslov Ženske, ki študirajo, so nevarne. In zdaj se sprašujem, komu so bile nevarne in ali smo nevarne tudi danes. Zdaj, lepo bi bilo reči, da so taka mnenja že davno za nami, ampak vedno znova slišimo take argumente. In zato se mi zdi ta prireditev pomembna, ne le kot praznovanje jubileja, ampak tudi zato, da nas spomni na te razne subtilne in tudi bolj odkrite diskriminacije intelektualk v sodobni družbi. Tako da zaključila bi s tem, da je Fakulteta za kemijo in kemijsko tehnologijo izjemno ponosna na svojo prvo doktorico, ki si seveda, kot vemo, deli s Filozofsko fakulteto. In lahko rečem, da nam je še danes za zgled, saj ne le, da je bila prva doktorica, ampak je bila kasneje tudi uspešna podjetnica, hkrati pa tudi žena in mati. Se pravi, ni izbirala med tem, da bo uspešna v karieri in imela osebno življenje, ampak je imela oboje. In mislim, da vsaka ženska intelektualka lahko danes to še lažje naredi. Hvala lepa. Hvala lepa, gospe profesorci. Na koncu bi dal besedo še našemu dekanu Filozofske fakultete, profesorju doktorju Romanu Kuharju.
Hvala lepa za besedo, spoštovani gospod rektor, spoštovana prodekanja, spoštovani gostje, drage kolegice, dragi kolegi, cenjeni vsi zbrani v virtualnem prostoru na Zoomu ali na Facebooku Filozofske fakultete. Lep pozdrav v imenu institucije, na kateri je doktorica Anka Majer prejela doktorat pred točno 100 leti, do ure natančno, če gre verjeti zapisu v časopisu Slovenski narod, ki je na včerajšnji dan pred 100 leti poročal, prve promocije na Ljubljanski univerzi se bodo vršile jutri, dne 15. julija ob 11. uri v bivši deželno-zborski dvorani. Promovirani bodo trije kandidati, in sicer filozofinja Ana Majerjeva iz znane narodne rodbine iz Vipave in pravnika Mirko Kuhal in Pavel Sujer iz Ljubljane. Še ena neverjetna podobnost je s časom pred 100 leti. Požgan je bil Narodni dom v Trstu in ta dogodek je takrat nekoliko zasenčil prvo podelitev doktorata, ampak kdo bi si mislil, da bomo točno po 100 letih Narodni dom dobili nazaj, da bo to spet prva novica v časopisih, in kdo bi si mislil, da se bomo spominu na prvi podeljeni doktorat spet nekoliko v senci Narodnega doma poklonili na tak način kot danes, v virtualnem prostoru. Razlog za to je seveda pandemija s COVID-19 in že prav neverjetno naključje je, da je točno pred 100 leti prav tako svet bremenila pandemija, takrat pandemija španske gripe. Zgodovina se očitno res ponavlja, a upajmo, da ne kot tragedija in še manj kot farsa. Morda je dejstvo, da je bila ženska prva prejemnica doktorata na Univerzi v Ljubljani zgolj slučaj. A to dejstvo ima izredno simbolno vrednost. Saj je bil akademski svet dolgo časa in včasih še vedno je moško središčen. Ženske pa razumljene kot osebe, ki so bolj opredeljene s čustvi kot z intelektom. Preboj v akademski prostor skozi ta grobi seksizem je bil zato naporen in je toliko več vreden, saj znanstvenicam nobena vrata niso bila široko odprta. Boj za lastno sobo, o kateri piše Virginia Woolf, je bil dolgotrajen in traja še danes. Le da se je danes potrebno spopadati z bolj prefinjeno, subtilno, a zato v svojem bistvu nič manj seksistično kulturo. Veseli me, da je Univerza v Ljubljani prepoznala simbolno vrednost prvega podeljenega doktorata in veseli me, da smo današnjo okroglo mizo skupaj organizirali s Fakulteto za kemijo in kemijsko tehnologijo. Želim si, da bi članice univerze v prihodnje pogosteje sodelovale. V svetu, ki postaja tako zelo kompleksen, različne veje znanosti ne bodo mogle preživeti druga brez druge. Danes nas je torej združila zgodovina, spomin na dogodek izpred 100 let. Naj nas v prihodnjem stoletju pogosteje združi sedanjost. Najlepša hvala kolegu Tonetu Smoleju za pobudo in za to, da je bil ne samo pri tem dogodku, pač pa še pri nekaterih drugih, s katerimi smo obeležili stoletnico gonilno kolo. Hvala pa tudi vsem sodelujočim, ki boste sooblikovali in sooblikovali današnjo okroglo mizo. Hvala lepa. Hvala lepa, profesorju Kuharju. Dovolite mi na začetku nekaj uvodnih poudarkov. V 80-ih letih 18. stoletja je cesar Jožef II. Želel poenotiti univerzitetni študij, zato je najprej ukinil magistrsko stopno, nato pa dejal je, da je to nepotrebna formalnost, še bakalavriat. In uvedel je tako imenovani, danes bi rekli, enoviti študij filozofije, na koncu katerega je moral kandidat, zdaj seveda takrat kandidat res ni bilo, opraviti tri rigoroze iz matematike, filozofije in zgodovine, s čimer si je pridobil naziv doktor filozofije. Šele v 70-ih letih 19. stoletja so v Avstriji uvedli tudi doktorsko disertacijo. In še nekaj velja poudariti, to smo danes že slišali, na filozofskih fakultetah v stari Avstriji so se poleg filozofije, zgodovine in jezikoslovja poučevale tudi naravoslovne vede. In zato je prav, da v duhu te veličastne skupne tradicije danes praznujemo skupaj kemija in filozofija. Doktorska disertacija pa ni bila predvidena na medicinski in pravni fakulteti. Če so bila vrata prava slušateljicam
zaprta vse do leta 1918, pa se lahko Dunajska medicinska fakulteta pohvali s prvo doktorico sploh. S tem se je tudi začel ženski študij na univerzi v Avstriji. Aprila 1897 je bila namreč promovirana Gabriela Posaner von Erntal, ki je del mladosti preživela na Tivolskem gradu v Ljubljani. Danes bomo spregovorili o slovenskih slušateljicah, ki so med letoma 1911 in 1931 opravile doktorat na filozofskih fakultetah v Pragi, na Dunaju in v Ljubljani. In še ena pomembna stvar, doktorat je pomenil zaključek dodiplomskega in nepodiplomskega študija, kar se je pri nas spremenilo šele konec 20. let. Namreč takrat se je doktorska disertacija pisala šele po opravljenih diplomskih izpitih. Zdaj pa nas bo nagovoril Stane Pejovnik, naš profesor emeritus, doktor honoris causa, bivši rektor Univerze v Ljubljani, predvsem pa, po mojem mnenju, največji humanist med kemiki. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Prav veseli me, da smo danes skupaj s filozofsko fakulteto pripravili to predstavitev. Mene je Tone Smolej zaprosil, da čisto na kratko predstavim, kako je potekal študij kemije v kratkem zgodovinskem obdobju, pravzaprav od samih začetkov študija na slovenskem prostoru do, recimo, do ustanovitve univerze v Ljubljani oziroma prva leta. Celovite zgodovine kemije v slovenskem prostoru nimamo. In mislim, da je prišel čas, ko se bo nekdo moral odločiti, da bo to zgodovino pripravil, in jo podal v prostoru. Je pa kar precej segmentov, po segmentih obdelana, v različnih prispevkih se glavne usmeritve poznajo. Začetki kemijske znanosti na slovenskem segajo v 17. stoletje. In prvi, ki je nekaj govoril o kemiji na slovenskem prostoru, je Janez Vajkat Valvazor, ki je v svoji knjigi Slava Vojvodine Krajinske podrobno opisal rudniške in topilniške naprave v rudniku živega srebra, pa seveda tudi v rudniške in topilniške naprave v splošnem, na Krajinskem in na Koroškem. Ne vem, če veste, da je bil sprejet v Royal Society primarno ne zaradi cerkniškega jezera, kot običajno v slovenskem prostoru velja, ampak zaradi znajdbe posebnega kovinskega liva, tankoslojnega kovinskega liva, in je torej njegovo, bi rekel, izumiteljsko delo potekalo na področju metalurgije, lahko povezano s tem tudi kemije. Je edini Slovenec, ki je bil sprejet v Royal Society. Torej, v 17. in 18. stoletju je imel za razvoj kemije odločilno vlogo idrijski rudnik. In prvi idrijski rudniški zdravnik, Giovanni Antonio Scopoli, je bil tudi prvi slovenski učitelj v Idriji ustanovljenem šolskem zavodu Lehrkanzel für den chemisch-metallurgischen Unterricht, katedra za kemijske in metalurške vede, na katerem je bil Scopoli imenovan za profesorja kemije in metalurgije. Žal ali pa k sreči je Scopoli potem odšel v svojo domovino, kjer se je še naprej ukvarjal s temi področji. Nove kemijske teorije je v Slovenijo potem prinesel Baltazar Hake, doktor filozofije in medicine, zdravnik v Idriji, pozneje profesor na Ljubljanskem liceju, in čeprav ga imajo mnogi primarno za botanika, je večji del njegove dejavnosti na Krajinskem obsegal kemijsko-analitsko delo. V času francoske Ilirije, letih 1810 do 1813, je nastala Ljubljanska visoka šola.
In z odlokom v organizaciji šolstva v ilirskih provincah je bila med drugimi šolami v Ljubljani ustanovljena Ecole Centrale, ki je imela tudi kemijsko področje zelo dobro pokrito. Prvi slovenski profesor kemije, ki je na akademiji predaval kemijo, je bil Janez Kersnik. Ampak žal so je z odhodom Francozov ta poskus, da bi vzdrževali visoko šolo kemije v Ljubljani, propadel. Leta 1852 je postala kemija redni učni predmet na ljubljanski realki, ki je postal kemijski laboratorij, ker je kemijski laboratorij te šole postal majhen znanstveno-raziskovalni center in morda najpomembnejši predstojnik tega laboratorija je bil Hugo Perger, poznejši redni profesor na Dunajski visoki šoli. In če končam ta del, je v tem času išlo tudi nekaj slovenskih učbenikov. Prvi deli v slovenščini sta kmetijska kemija, Matije Vertovca in imena in znamenja in lastnosti kemijskih prvin Mihaela Peternela leta 1862. Prvi učbenik za tedanje 8-letne šole pa je šel leta 1876 v Celovcu z naslovom Kemija in mineralogija, avtor pa je bil Baltazar Bebler in to je bilo že leta 1910. Potem pa je prišla ustanovitev Univerze v Ljubljani. In za prvega rednega profesorja kemije je bil imenovan Max Samec, o katerem bo precej več danes povedal kolega Perdih. Ampak predavalnice, laboratorije in kabineti so bili od leta 1919 v prostorih realke na Vegovi ulici, ki jo imamo vsi kemiki pravzaprav za osnovno domovanje slovenske kemije. Čeprav ste že v leta 1921 anorganska in organska kemija imeli svoje prostore na Aškerčevi cesti. Poleg Maksa Samca lahko med pionirji kemijskih študijev zlasti na področju kemijske analize štejemo Marija Repka. Marij Rebek je Maksu Samcu pomagal organizirati in izvajati študij kemije, je pa po drugi svetovni vojni šel, zapustil Slovenijo in kariero nadaljeval v Gradcu. Študij kemije je v predvojni dobi, to se pravi na takratni univerzi v Ljubljani, potekal na dveh naših fakultetah. Na tehniški kemiji so v okviru kemijskega oddelka tehniške fakultete izobraževali inženirji kemije, na filozofski fakulteti pa so vzgajali diplomirane kemike za raziskovalne in pedagoške poklice. Kemija na filozofski fakulteti ves čas do druge svetovne vojne ni imela svojega rednega učitelja. Ves pouk je potekal okrog Maksa Samca, ki je na začetku predaval prav vse predmete. In šele kasneje so se mu pridružili Vasilij Isajevič, Salvin Jenčič, Ignaci Majdl, Janko Kavčič, Ladislav Gozel in Richard Klemen. Tako da bi v bistvu nekako štel za utemeljitelja kemije na Univerzi v Ljubljani Maksa Samca in Marija Repka. Bi pa ob tej priložnosti povedal še eno majhno anekdoto. Ko smo pripravljali zbornik ob stoletnici Fakultete za kemijo v Ljubljani, smo ugotovili, da je Marija Perpar diplomirala leta 1930, doktorirala pa leta 1929. Boste rekli, ja, kako pa je to mogoče? Ja, seveda, ker je prvo diplomo leta 1927 dobila na filozofski fakulteti. In se je kasneje upisala še na, v bistvu že po doktoratu, oziroma vmes, ko je doktorirala, je bila upisana na tehniški oddelek, ne, in je leta 30 po doktoratu diplomirala še na tehniškem oddelku Univerze v Ljubljani. In če kaj v tem primeru konkretno vidimo, da sta bili filozofska fakulteta in tehniška fakulteta oddelek za kemijo izjemno močno povezani. Takrat skoraj bolj kot danes, ampak mislim, da je prišel čas, ko se vsi zavedamo, da se moramo vrniti k
močnem povezovanju vseh disciplin, saj svet živi s takim tempom in s takimi problemi, da je medsebojno povezovanje nuja in nujna potreba, k kateri moramo težiti vsi sodelavci Univerze v Ljubljani. Toliko za uvod, Tone. Ja, najlepše hvala. In zdaj gremo v Prago. Preselili se bomo na Karlovo univerzo v Pragi, kjer je na prelomu stoletja študiralo razmeroma veliko slovenskih študentov. Te so predstavljali kar 3% vse študentske praške populacije. Slovenci smo bili dejansko na drugem mestu. Na Karlovi univerzi je na prelomu stoletja, torej po letu 1900, doktoriralo tudi nekaj slušateljic. Verjetno je bila najbolj slavna med njimi Alice Masaryk, to je bila žena kasnejšega predsednika. Drugače pa so slušateljice doktorirale iz naravoslovja na filozofski fakulteti in med 15 prvimi doktorantkami Karlove univerze, filozofske fakultete, je bila Slovenka Anka. Ana Jenko, predstavil jo bo kolega Franci Perdih, ki seveda lahko konkurira kot humanist med kemiki in s katerim sodelujemo že vrsto let v naših skupnih projektih. Lepo pozdravljeni, hvala za besedo. Če se osredotočim na disertacijo Ane Jenko, ki jo je pripravila v zaključku študija na filozofski fakulteti, se je posvetila obravnavi določanja in ločbe treh organskih kislin, in sicer jantarne, jabolčne in vinske kisline. Disertacijo je opravila pri Bohuslavu Braunerju, ki velja za najpomembnejšega zagovornika in promotorja Mendelejevega periodnega sistema. Poleg tega pa je tudi nadgradil Mendelejev periodni sistem s pravilno umestitvijo lantanoidov. Disertacija Ane Jenko na žalost ni ohranjena, univerzitetni arhiv pa hrani oceno njene disertacije, tako da je v sicer omejenem obsegu vseeno možen nek vpogled v njeno raziskovalno delo. V tistem času so bile analizne metode za določanje in ločbo teh treh kislin premalo natančne. Zato je Ana Jenko z uporabo različnih obarjalnih reakcij, z uporabo različnih kovinskih kationov iskala boljše metode za analizo teh treh organskih kislin. Referenta v oceni izrecno izpostavljata, da metode, ki jih je razvila Ana Jenko, svojo natančnostjo presegajo vse do tedaj znane metode in na podlagi tega zapisa torej lahko sklepamo, da je bila Ana Jenko izredno sposobna raziskovalka. Kakor je znano tudi zapisal tistega časa, se je Ana Jenko na to izpopolnjevala tudi v laboratoriju Nobelove nagrajenke Marie Curie na pariški Sorboni, ter da je tekom naslednjih let tudi znanstveno sodelovala s soprogom, namreč leto po doktoratu se je poročila z docentom Janom Stanislavom Štjerba-Bemom, pri katerem je, mislim, da opravila tudi nekaj 3 izpite v zadnjih semestrih. Štjerba-Bem je bil kasneje tudi dekan Praške filozofske fakultete. Sama promocija Ane Jenko na Slovenskem ni ostala neopažena, saj je novico o njenem doktoratu objavilo več slovenskih časnikov. Tudi sicer je bila v obdobju med obema vojnama, torej še za časa svojega življenja, s svojim doktorskim nazivom večkrat omenjena v slovenskih časopisih, tudi z
izredno omembo, da je bila prva Slovenka z doktoratom filozofije. Kljub samo pa je po drugi svetovni vojni spomin na njo izredno hitro zbledel, morda tudi zaradi tega, ker je živela v Pragi. Ana Jenko je bila ponovno odkrita, če tako rečem, šele pred 7, 8 leti, pred tem praktično ni nobenih zapisov v njej. Tako da na nek način prva doktorica filozofije, prva doktorica z področja naravoslovja, pa vendarle izredno hitro ne padla v pozabo. Ja, najlepša hvala. Zdaj gremo pa seveda na Dunaj. Naslednja univerza, na kateri se bomo pomudili, je Dunajska univerza. In sicer ukvarjali se bomo nekoliko z botaniko. Botanika je bila, to lahko rečemo, izrazito ženski študij. Do prve svetovne vojne je z tega področja doktoriralo 20 doktoric. Med prvo svetovno vojno pa kar 32 slušateljic, celo 7 več kot moških. In med njimi je bila tudi Angela Piskernik, ki je naša prva doktorica z Dunajske filozofske fakultete, takoj po vojni pa je sledila še Milena Perušek, predstavil jo bo kolega Igor Žunkovič, kolega z filozofske fakultete, z primerjalne književnosti, ki se tudi sam ukvarja z literaturo in naravoslovnimi znanostmi. Lep pozdrav vsem, upam, da se slišimo, ker... Ne slišimo. No, upam, da se sedaj slišimo. Ja. Ja. Včasih se mi to dogaja, ne vem zakaj, očitno imam zelo slabo spletno povezavo, tako da se opravičujem za kakšno nevšečnost. Če se to še zgodi, poskusite počakati 5 sekund, da znova naložim brskalnik. Tako, Milena Perušek in Angela Piskernik sta botaničarki, ki se mi zdite zanimivi kot nenaravoslovcu, zlasti zato, ker imate popolnoma različni življenjski poti navkljub enakemu študiju. Milena Perušek je nekoliko manj znana, zlasti zato, ker se ni udejstvovala znanstveno kaj dosti. Zaposlena je sicer bila najprej od leta 20 do 21 kot asistentka na agronomsko-gozdarski fakulteti Zagrebškega vseučilišča in potem še na kmetijski poskusni in kontrolni postaji, ki se je leta 21 ustanovila. In bila je prva uradna fitopatologinja, skrbela je pa v bistvu za celotno, kot pravi profesor Maček, ki ga tukaj povzemam, za celotno področje fitomedicine. Čeprav ni bila nekako usposobljena v resnici kot botaničarka za to področje v tistem trenutku. Ne? Ampak delovala je pravzaprav samo, ne vemo točno dokdaj, ampak kakšnih 10 let, do leta 31 ali do leta 33. Na to pa je popolnoma izginila iz javnega življenja, odselila se je na Dolenjsko, svojo graščinico in tam živela naslednjih 45 let, ne da bi kdorkoli od domačinov vedel, da se je kadarkoli ukvarjala s kmetijstvom ali konec koncev, da je bila doktorica znanosti. Nekoliko več kvečemo kot kuriozitete v njej vemo, zato ker se je v pozni starosti poročila s arhitektom Ivanom Vurnikom, s katerim pa ste se poznala, kolikor vemo, že od leta 1906, kajti Milenin oče je bil Rajko Perušek, učitelj na ljubljanski gimnaziji in jezikoslovec. Angela Piskernik pa po drugi strani vseeno deluje ali je zelo znano ime, ki ga je nekako od leta 1905 s sodelavci zlasti Janez Strgar znova obudil v javno kulturno diskusijo in javno diskusijo o slovenskih znanstvenikih in znanstvenicah.
Angela Kirskirnik je bila doktorirala je sicer leta 1914, to je tik pred začetkom prve svetovne vojne. Bila pa je, ali pa mislila je zase in tudi drugi najbrž so tako nekje mislili, kakor je nakazal že kolega Perdih, ko je povedal, da so novice o Ani Jenko hitro poniknile nekako na slovenskem, da je torej Angela prva slovenska doktorica znanosti, zlasti naravoslovnih znanosti. In bila je izjemno dejavna in izredno zanimiva oseba. Ne samo, da je bila narodno spodbudno, nekako narodno obrambno, kot koroška slovenska Slovenka, v resnici dejavna že med prvo svetovno vojno, o čemer sicer veliko ne vemo, a vemo, da leta 15 ni mogla dobiti službe in je potem delala kot privatna učiteljica pri takratnem voditelju, političnem voditelju koroških Slovencev Janku Brejcu, doktorju Janku Brejcu. In se je šele potem zaposlila kot bibliotekarka in kustosinja v Narodnem muzeju oziroma v Deželnem muzeju, takrat kasneje Narodnem muzeju v Ljubljani, torej v Ljubljani, ne, na Koroškem ali v Avstriji. In kjer je tudi, kot vemo, ali kot smo lahko slišali na konferenci, ki je Slovenska matica lansko leto o njej njej izvedla, da je tam imela tudi en kup težav, ne, profesionalnih, s kolegi in tako naprej, kot ženska. Zlasti kot ženska, saj so dvomili v njeno usposobljenost, v njene torej, najbrž ni na ključe, da so jo potem leta 26 tudi odpustili z redukcijami nekako iz Beograda. Drugo svetovno vojno, vsaj drug del je preživela, kasneje je bila seveda dolgo leta učiteljica na različnih gimnazijah v Ljubljani in v Novem mestu in drugo svetovno vojno je preživela v Ravensbrücku, kjer je že bila tudi obsojena na smrt in vendar je srečno preživela taborišče. Kasneje pa bila jasno dolgoletna direktorica oziroma ravnateljica Prirodoslovnega muzeja. Ampak to je samo njeno poklicno delovanje. Njeno družbeno delovanje na splošno je pa mnogo, mnogo obsežnejše, pravzaprav preveč obsežno, da bi ga tukaj sploh našteval. Torej, med drugim je dobila Van Tienhovnovo nagrado oziroma priznanje za naravovarstveno delo, za ustanovitev Triglavskega narodnega parka. Bila je izredno mednarodno dejavna članica vseh mogočih društev, no, naravovarstvenih, pobudnica naravovarstvena, pobudnica ustanovitve revije varstvo narave, podpredsednica Kluba koroških Slovencev, vodstvo Orliške zveze še pred vojno, predsednica Slovenske krščanske zveze in tako naprej. Tako da njeno življenje je polna aktivnosti. Kot kuriozitet, in zelo znana je bila, ne? Kot kuriozitet, lahko kvečemo povem neke dve anekdoti. To, da je bila zaročena s Franjom Sletom oziroma Francetom Steletom, ki se je kasneje poročil seveda z Melito Pivec Stele, ki bo naslednja od naših intelektualk oziroma doktoric predstavljena, ne, znana zgodovinarka. To, da je delovala med plebiscitom leta 20 oziroma pred plebiscitom na Koroškem, tudi z Rudolfom Maistrom, s katerim sta se zelo dobro razumela, da se je dobro razumela kasneje tudi s Francetom Kidričem, ki je najbrž in da je med drugo svetovno vojno pred internacijo nekako posredovala na teh relacijah in da je, ko se je Izidor Cankar končno
narekovanjih odločil, da zapušči, da se poroči, ne, da zapusti duhovniško službo. Prva reakcija bila, ali se bo poročil z angela. Torej, bila je izredno aktivna, izredno dejavna, vse pravzaprav do svoje smrti, tista fotografija, ki smo jo videli, osivela, starejšo gospo, to je fotografija med njenim delom na slovarju slovenskega knjižnega jezika leta 66, a ne? Torej eno leto pred smrtjo, in v istem letu se je sama z vlakom podala tudi v Bonn, kjer je prejela to Van Tienhovnova nagrado, kjer je imela torej tudi predavanje. Torej dejansko je bila izredno aktivna in zelo znana intelektualka, vplivna intelektualka do svoje smrti leta 67. Toliko za enkrat. Ja, najlepše hvala. Tudi na zgodovini na Dunajski univerzi so bile slušateljice dobrodošle. Do konca prve svetovne vojne jih je promoviralo nad 50, od tega polovica med veliko vojno. No in takoj po vojni se jim je pridružila še Milita Pivec, ki je naša prva doktorica, bi lahko rekli, z področja humanistike. Predstavila jo pa bo profesorica doktorica Tanja Žigon, vsestranska raziskovalka, traduktologinja in tudi kulturna zgodovinarka. Ja. Se opravičujem, tehnika pač včasih misli prehitevajo tehniko. Me veseli, da so zbrani v takem številu. Pozdrav vsem. Predvsem me veseli, da smo tukaj prisotne tudi ženske kot zastopnice tistega nežnejšega spola, ki se mu je ponavadi učitelo preveč čustvenosti in manj razuma v raziskovalnem in pa sploh delu v moških domenah nasploh. Če pridem k Meliti Pivec, ste le kolega Žunkovič je prej že omenjal njeno povezavo z Angelo Piskarnik, pa mogoče čisto malček, dve besedi več o tej anekdoti, ker se mi zdi zanimiva. Gre za to, da je bila pred prvo svetovno vojno sta obe Melita in pa Angela prijateljevali in Melita je bila, pa je celo tista, ki je prenašala ljubezenska pisma med Steletom in pa Piskarnikovo, vendar pa časi ljubezni niso bili naklonjeni. Stele je bil že 14, se pravi, tako je na začetku vojne upoklican kot rezervni časnik in je bil na ruski fronti v Galiciji hitro zajet in je padel v ujetništvo. In ko se je potem konec vojne šele leta 1919 vračal preko Sibirija, Japonske in pa Amerike domov, je ob prihodu v domovino seveda ga pričakala tudi njegovo dekle, ki pa mu je takrat zelo jasno priznala, da se je v tem času zbližala z njegovim bratrancem, Albinom Steletom. In Stele ni bil ravno navdušen, neka družinska anekdota pravi, da je baje v tistem prvem navalu jeze jo celo udaril z dežnikom po puklu, kot je to v družinski tradiciji izpričano. Kasneje, kot rečeno, se je poročil z Melito Stele, v kateri zdaj le par besed več. Mogoče se vrnemo na to sliko, kjer jo vidimo v začetku 20. let, se pravi, ta slika je mogla nastati kmalu po njeni promociji. Melita Stele pravzaprav je, tako kot je kolega Smole že povedal, tista Slovenka, ki vstopa na odr slovenske znanosti kot prva humanistka, kot prva Slovenka, ne samo tista, ki je doktorirala z področja humanistike zgodovine, ampak tudi kot prva, ki je imela dva doktorata. In sicer je leta 19 najprej doktorirala na Dunaju in sicer iz zgodovine zgodnjega srednjega veka,
leta 31, se pravi v začetku 30-ih let, pa je doktorirala še v Parizu na pariški Sorboni in sicer o gospodarskih vidikih Napoleonovih ilirskih provinc. Še danes je ta njena študija, doktorat sam ni ohranjen, je pa bil natisnjen. Še danes je v krogih raziskovalcev ilirskih provinc priznana kot tista študija, ki jo je treba upoštevati pri raziskavah, se pravi tista, ki velja za na nek način za temeljno delo z tega področja. Mogoče je treba še povedati, kako težko je bilo dekletom, ki so se vpisovala na univerzo. Melita Pivec-Tele je naprimer na Dunaju opravila kar 8 semestrov, se pravi dokončala je študij, ampak kot izredna študentka, ker pa kot izredna študentka ni mogla zaključiti študija z doktoratom, je se je odločila, da bo naredila, ker ni imela namreč Reifeprüfunga, mature narejene, se je odločila, da naredi še maturo. Ko je končala maturo, je kot redna študentka obiskovala še 6 semestrov in potem leta 19 doktorirala. Če skočimo v ta čas, na drugi sliki, če jo pokažemo, vidimo Melito Pivec-Tele z obema staršama, z očetom Rupertom Pivcem in pa materjo Ano Pivec. Mogoče zdaj le na prvi pogled zgleda, kot da smo se zatipkali pri letnicah rojstva in smrti, pa se nismo. Namreč oba starša sta dejansko rojena istega leta in dejansko se je zgodilo, da je oče umrl 8. februarja, to se je lahko zapomnil zaradi našega praznika kulturnega, žena pa je umrla dobrih 12 dni za njim v istem letu, leta 1947. Mogoče dve besedi še o družini, iz katere izhaja, se pravi ta nadebudna, sicer zelo skromna gospa, kot jo poznamo iz kasnejšega delovanja, njen oče, pa bom omenila njega, je bil tik pred koncem vojne, leta 18, povišan v avstro-ogrski mornarici, ki je do tedaj veljala za nepremagljivo mornarico nasploh, povišan v položaj generalnega komisarja. In ta rang generalnega komisarja je pravzaprav ta častniški čin je ustrezal rangu kontraadmirala oziroma admirala. Z drugimi besedami, to je bil najvišji položaj v takratni mornarici. Seveda, vojna vihra je povzročila svoje, ko se je bilo treba po vojni odločati, kam se je družina odločila, da se vrača v domovino. Rupert je zaprosil za domovnico v rodnih Zrkovcih pri Mariboru in v Ljubljani so se pa potem ustalili. Melita Pivec, ko se vrne v Ljubljano, v Ljubljani ne miruje, ampak nekako sprva misli, da bo nadaljevala svoj poklic na področju v pedagoškem poklicu in še na novo ustanovljeni Ljubljanski univerzi obiskuje predavanja za to, da naredi učiteljski izpit. Obiskuje pa predavanja pri takrat znanih profesorjih, naprimer petrografijo pri Karlu Hinterlehnerju, Rajka Nahtigala posluša Ivana Prijatelja, Ljudmila Hauptmana, Izidorja Cankarja. Ko pa naredi ta učiteljski izpit, pa se stvari spet obrnejo drugače. Službo dobi kot praktikantka v tedanji knjižnici, študijski knjižnici, se pravi kasnejši današnji narodni in univerzitetni knjižnici. Vmes dobi pa še francosko štipendijo in se odpravi v začetku 20. let v Pariz raziskovati, kjer že raziskuje tematiko ilirskih provinc. In iz korespondenc, ki so ohranjene, se zdi, da so jo kolegi v Ljubljani pa kljub vsem vsej malce pogrešali, namreč piše, da je naprimer Avguš Žigon in pa Joža Glonar, kaj se dogaja in kako potekajo raziskave v Parizu in ona poroča domov. Vnuku službuje kot višja bibliotekarka, je vodja oddelka za katalogizacijo in tu ostane do leta 1950, se pravi do upokojitve, vendar pa to ni njena edina skrb. Namreč nekako ostaja zvesta tudi zgodovinopisu in pa zgodovini vsaj na tem področju, da piše študije o bibliotekarstvu, o zgodovini knjižnic na Slovenskem in s temi številnimi razpravami pravzaprav se zapiše med nestorje slovenskega bibliotekarstva, kar se odraža tudi v tem, da so ji kasneje bibliotekarji
za zasluge knjižničarstva, bibliotekarsko društvo Slovenije je podelilo tako imenovano Čopovo diplomo. Za delovanje v Franciji pa, in pa povezovanje med Francijo in Jugoslavijo pa je prejela red akademskih palem in sicer za poglabljanje kulturnih stikov med obema državama. Zdaj, mogoče je treba omeniti še to, da se vrnem na to mojo izhodiščno misel ali pa misel, s katero je tudi začela prorektorica na začetku. In sicer ni bilo lahko tem ženskam v svetu moških. V intervjuju, ki je objavljen v te obsežni monografiji, kjer so predstavljene tako imenovane pozabljene polovice, ki je šla v sklopu tega projekta, je tudi omenjeno, da je njen sin v enem intervjuju povedal, da je bila mati v primerjavi z moškimi kolegi vedno v slabšem položaju. In če ga citiram, takole nekako pravi, če bi imel moški, tako kot moja mati, dva doktorata, bi se vsi tepli zanj in mu takoj ponudili službo v državni upravi. Zdaj, tako kot mnoge druge ženske v tem času, tudi Melita Pivec Stele ni stremela k temu, da bi naredila neko izjemno kariero in bila vidna. Prej imamo občutek, da je ta skromna ženička najraje pobegnila v Zrkovče pri Mariboru, tam upravljala kakšna kmečka dela in se nekako odmaknila od tega vrveža mestnega sveta. In pa svojega dela, tega, za kar je bila zaslužna, v bistvu nikoli ni zares obešala na veliki zvon. Skromna gospa, ki je poleg svojega raziskovalnega dela in akademskega dela skrbela tudi za družino in pravzaprav leta 1973 se poslovila in se zapisala v spomin slovenske kulturne zgodovine kot zgodovinarka in pa bibliotekarka. To na kratko o njej. Hvala lepa, Tanja. Tanja Žigon je seveda ena od sourednic knjige monografije, o kateri smo danes že slišali, Frauen, die studieren sind gefährlich, po slovensko ženske, ki študirajo, so nevarne. Ko je knjiga izšla, sem urednice pravzaprav vprašal, če ne bi rajši spremenile naslov Frauen, die nicht studieren sind gefährlich, torej ženske, ki ne študirajo, so nevarne, ampak gre v bistvu za parafrazo, potem bodo mogoče še spregovorile. No in ko že govorimo o humanistiki na Dunajski univerzi, tudi tukaj je seveda prišlo do precejšnjega porasta med veliko vojno. Za vse študije velja, ampak tudi za humanistične, da se je število doktorantk med prvo svetovno vojno povečalo, recimo na filozofiji, torej čisti filozofiji je med letoma 1914 in 1918 doktoriralo 6-krat več slušateljic kot v 13 letih poprej. Na klasični filologiji pa je v tem obdobju doktoriralo toliko kandidat kot v prejšnjih letih. Je pa res, obstaja pa en študij, ki je izrazito, bom rekel, neženski, to pa je slavistika. Če sem prav štel, je v vseh teh letih, odkar je bilo mogoče doktorirati na Dunajski univerzi tudi iz področja slavistike, doktoriralo mogoče samo 4 ali 5 kandidatk. In vračamo se spet k kemiji. Tudi iz tega področja je na Dunaju med vojno doktoriralo 2-krat več kandidatk kot v vseh prejšnjih letih. Med vojno in takoj po njej so seveda slušateljice uspešno konkurirale moškim kolegom pri doktorskih časteh. Leta 1920 je na Dunaju doktoriralo iz kemije 15 kandidatov in 10 kandidatk. Med njimi pa ni bilo Anke Majer, ki so ji povojne razmere onemogočile zaključek študija na Dunaju. In kot smo danes že slišali, dne 15.7. ob 11. uri, torej točno pred 100 leti in skoraj že 1 uro, je bila Ana Majer pred rektorjem Josipom Plemlem, dekanom Rajkom Nahtigalom in promotorjem Franom Ramovšem promovirana za doktorico filozofije. Da je bila promovirana kot prva, očitno ni naključje, če se zavedamo porasta doktorantk med prvo svetovno vojno. In o njenem doktoratu pa bo spregovoril kolega Franci Perlih. Hvala še enkrat za besedo. Kot je že Tone Smole omenil, je Anka Majer najprej 8 semestrov študirala na filozofski fakulteti na Dunaju.
Njen namen je bil, da bi tudi doktorat opravila na Dunaju, kljub temu, da je Avstro-Ogrska monarhija že razpadla, vendar se je soočila s težavo, da ji italijanske vojaške oblasti, ki so zasedle Primorsko, niso izdale dovolilnice za prehod demarkacijske meje in tako je v bistvu eno leto izgubila. Ni šla na Dunaj, je pa potem ob ustanovitvi Ljubljanske univerze se pridružila profesorju Maksu Samcu in v njegovem laboratoriju opravljala doktorsko disertacijo. Njena disertacija je osredotočena na takrat nasprotujoče si trditve oziroma izsledke o vplivu formalina na škrob, ki so jih v tistem obdobju nekih petih let objavili predvsem švicarski in pa nemški raziskovalci. Ena stran je namreč na podlagi svojih eksperimentalnih opažanj trdila, da formalin razkraja škrob na enak način kot na primer človeški encimi, ki škrob razkrojijo na sladkorje. Druga stran pa je na podlagi svojih eksperimentov trdila, da formalin nikakor ne more razkrojiti škroba. Skratka, dokazi, ki so jih takrat objavili v več člankih, so si bili kontradiktorni in ravno tej kontroverznosti se je posvetila Anka Majer in sicer na način, da je izvedla ne samo eksperimente, ki so jih že prej opisali raziskovalci iz obeh bregov, ampak je raziskave še razširila z drugimi neodvisnimi metodami, ko je spremljala viskoznost raztopin, ozmotski tlak, spreminjanje gostote in električne prevodnosti. Tako res celostno je obravnavala potencialni vpliv formalina na škrob. Pomanjkljivost predhodnih raziskav je bila predvsem ta, da so uporabljali v glavnem le eno metodo. Kako se obarva raztopina jodovice? Anki Majer je, ne samo da je uspela s tem izredno obsežno zastavljenim raziskovalnim delom z neodvisnimi metodami dokazati, da formalin res ne razkraja škroba, uspela je narediti še en korak naprej in sicer je ugotovila, zakaj so nekateri raziskovalci dobili lažne, pozitivne rezultate. Ugotovila je, da je čistost kemikalij izrednega pomena, formalin namreč, če ni čist, lahko vsebuje mravljično kislino, mravljična kislina pa tako kot vse kisline seveda razkraja škrob. Po drugi strani pa je izpostavila, da je pri proučevanju potrebno zagotoviti tudi sterilnost vzorcev, kajti v škrobu so lahko prisotne bakterije, ki pač jedo škropa in ga s tem razkrajajo. Tako da je svojo disertacijo uspela ovreči napačne interpretacije, ki so se takrat pojavljale v znanstveni literaturi, pa tudi upozorila je na nujnost temeljitih predpriprav vzorcev ter eksaktnih postopkov. Svoje raziskovalne rezultate v okviru tega doktorskega dela je objavila skupaj s profesorjem Maksom Samcem, ker to je del njegovega širšega raziskovanja na področju škroba. V naslednjih dveh letih, ko je še sodelovala s profesorjem Samcem, pa je objavila še štiri znanstvene članke. To je tudi za današnje razmere velik, velik dosežek. Njeni sledki na področju škroba so bili pomembni dejansko še nekaj desetletij, kajti treba se zavedati, 20. in 30. leta so bila pionirska leta na pri proučevanju polimerov, vključno z biološko pomembnimi polimeri, kar škrob seveda je. In to obdobje se opada recimo z delom Hermana Staudingerja, ki je prejel Nobelovo nagrado ravno za razlago strukture polimerov. Anka Majer se potem ni odločila za akademsko kariero, po doktoratu se je
poročila s profesorem Eugenom Kanskim, poklicno pot pa je nadaljevala kot podjetnica. Skupaj z možem sta ustanovila podjetje, ki ga je ona vodila in se v bistvu imenuje po njej, tista črka A dovolj jasno kaže, če gremo en slajd nazaj, da je to v bistvu tovarna, ki jo ona vodi. Bila je pri tem izredno uspešna, ne? Podjetje je proizvajalo izredno širok napor kemijskih spojin za industrijsko uporabo ter za medicinsko oziroma farmacevtsko rabo. Druga svetovna vojna pa je povzročila veliko spremembo, namreč nemške oblasti so ji tovarno zaplenile. Po vojni je bila tovarna nacionalizirana, tako da je par let do upokojitve poučevala kemijo na srednji kemijski šoli. Ob tem, da je uspela uskladiti poklicno pot, ne, uspešna podjetnica, vodila je svoje podjetje, je to vseeno uspelo uskladiti z družino. Vsi njeni otroci so dosegli visoko izobrazbo in tudi sicer so bili v življenju uspešni. Skratka, Anka Majer predstavlja nek primer v bistvu izredno moderne ženske, ki je uspela zvezati na vidiš dva nasprotna si svetova. Ja, najlepša hvala. O prvi doktorici z področja germanistike in o prvi doktorici slovenski z področja arheologije, ki pa je posneje postala predavateljica nemške književnosti, pa nam bo spregovorila profesorica doktorica Irena Samide, trenutno tudi predstojnica oddelka za germanistiko, torej govorila bo o svojih predhodnicah in tudi ona je seveda sourednica zbornika o nevarnih ženskah. Hvala lepa za besedo. Dejansko sta obe germanistki, pri obeh germanistkih, o katerih bomo povedali sedaj nekaj besed, sta jasen dokaz za to, kako nepremočrtne so bile karijere prvih slovenskih intelektualk. Če se najprej posvetimo Marijane ali tudi Mirjam Zalaznik, veliko je različnih njenega imena, vidimo res, kako nekonvencionalna je bila njena življenjska pot. Ona je prva slovenska germanistka oziroma prva doktorica na področju germanske filologije, se pravi tudi na germanistiki je prvi doktorat dejansko napisala ženska. Doktorirala je že, kot vidimo, leta 1922, po dveh letih študija na Ljubljanski univerzi. Seveda je bilo to mogoče zato, ker je prvi dve leti študija opravila že drugje. Sicer je začela študirati v Gradcu leta 1917, nato pa se je po enem letu prepisala na Dunajsko univerzo, kjer je med drugim spoznala tudi Melito Pivec, o kateri je ravno prej govorila kolegica Tanja Žigon in s katero sta postali tudi dobri kolegici in prijateljici, o čemer pričajo tudi zapisi. Tam je poslušala številne predavanja, tako iz nemške kot francoske književnosti, etike, teologije, jezikoslovja in podobno. Nato pa se je v rojstnem letu Ljubljanske univerze prepisala sem in študirala, kot rečeno, še dve leti pri profesorju Jakobu Kelemini, ki velja seveda za nestorja ljubljanske germanistike in jo je, kot piše sama, tudi pozval k bolj poglobljenemu študiju starega jezika in pri njem je poslušala vseh 7 ur predavanj oziroma vaj, ki jih je ponujal v teh prvih dveh letih. Po zaključku študija pa je šla njena karijera v drugo pot, najprej nekaj časa poučevala nemščino in francoščino, med drugim tudi na liceju v Ljubljani, potem pa se je odločila, da postane redovnica pri loretanskih sestrah oziroma angleških gospodičnah na Bavarskem, in je po pripravi leta 1930 odšla v Indijo, vidimo tudi njeno fotografijo iz tega časa, tam je poučevala, bila prednica, ravnateljica, nazadnje v Kampurju, kjer je bila odgovorna za 1000 učenk. V domovino je redno pošiljala pisma, razglednice, tudi svoje fotografije in profesor Zinevi Šlibar, ki se je podrobno ukvarjala z zgodovino študija germanistike pri nas, je uspelo navezati stik z njeno pranečakinjo in ta nam je posredovala tudi te zgovorne fotografije.
Gremo kar takoj k drugi germanistki z prav tako nekonvencionalno potjo, to pa je Helena Stupan, rojena Tominšek. Tisti, ki se bolj zanimajo za zgodovino, predvsem za literarno zgodovino, seveda poznajo njenega očeta Josipa Tominška, ki ni bil samo znamenit šolnik, ravnatelj, temveč tudi literarni zgodovinar, publicist, kritik. Tudi sama je bila zagotovo ena najbolj izobraženih žensk tistega časa. Zapisana je, kot je povedal že kolega Smole, kot prva doktorica z področja arheologije, dejansko pa je bila potem v svojih že starejših letih ugledna predavateljica nemške književnosti na filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. Čisto na kratko njena študijska pot. Zanimiva so že njena začetna leta, ki jo je kot privatistka obiskovala klasično gimnazijo, najprej v Gorici, nato pa večji del v Mariboru, kjer je bil tudi njen oče ravnatelj te gimnazije. In tam je tudi naredila potem maturitetni izpit. Vpisala se je na Graško univerzo, kamor je mimo grede prišla ravno leto dni za Marijano Zalaznik, tako da ni izpričano, da bi se poznali. Študirala je zbravi na filozofski fakulteti in poslušala predavanja z področja arheologije oziroma prazgodovine, germanistike, slavistike, romanistike, filozofije, pedagogike. Tako recimo slavistiko poslušala tudi pri Rajku Nachtigalu, pa tudi veliko predavanj z področja nemške književnosti, recimo pri dvakratnem dekanu filozofske fakultete Bernhardu Seufertu in pri mnogih drugih uglednih profesorjih. Kot mentor za svojo disertacijo pa si nazadnje izbrala znamenitega štajerskega arheologa Walterja Schmidta. Mimo grede, on je med drugim v Ljubljani tudi vodil arheološka izkopavanja Emone. In v svojem doktoratu z področja prazgodovinskih ostankov na področju Pohorja, Slovenskih goric in Ptujskega polja je uporabila zelo interdisciplinaren pristop, ki je bil dejansko značilen za celotno njeno življenje, kot vidimo tudi iz njenih področij zanimanja. Nato je promovirala v Gracu, leta 1925, vendar pa si takrat svojim zaključkom očitno ni mogla prav dosti pomagati, tudi ni naredila strokovnega izpita, zato se je odločila še za en študij, in sicer v Zagrebu. Prej smo poslušali kolegi za Tanjo Žigon, ki je govorila, kako težka je bila v bistvu pot tedanjih intelektualov. V Zagrebu je še enkrat začela od začetka, študirala slovenščino, nemščino in kot stranski predmet češčino. Vmes se tudi izpopolnjevala v Štrasburu, v Parizu, v Pragi in potem po narejenem strokovnem izpitu prišla nazaj v Slovenijo, kjer je poučevala. Vse življenje najprej na ženskem učiteljišču v Maribor, potem pa je po burnih vojnih letih, ko je bila v Srbiji kot izgnanka, je prišla v Ljubljano, kjer je bila dolga leta ravnateljica današnje Viške gimnazije. To samo za zanimivost. Nato pa je dejansko leta 1959 prišla na filozofsko fakulteto, najprej kot lektorica, potem pa je postala predavateljica nemške književnosti, stopila v velike čevlje Jakoba Kelemine, ampak s tem, da se je ona posvetila dejansko nemški književnosti, sodobni nemški književnosti, se prevečujem. Helena Stupan pa ni šla tisto klasično akademsko pot, se pravi, ni obrala tiste klasične hierarhične lestvice, ni si toliko predevala za svoja ožja strokovna znanstvena področja, ampak je šlo dejansko vse življenje predvsem za to, da bi približala učencem in kasneje študentom ljubezen do nemščine, do književnosti, do literature nasploh. In tako je izdajala že od vsega začetka. Učbenike, čitanke, literarna berila, tudi recimo oris, tale literarno zgodovinski oris od Prešerna do Cankarja. In še danes edini pregled nemške književnosti v slovenskem jeziku, to je nemška književnost, ki je išla potem v 60-ih letih. Tako da vidimo, da je šlo Heleni Stupan res v prvi vrsti za posredovanje nemške književnosti. Ona je tudi tem besedilom dodajala literarno-didaktične napotke, tako da lahko rečemo, da je dejansko osnovala tudi literarno-didaktiko tujih jezikov. Bila je živahna sogovornica, bila je zelo predana mentorica, medtem stroga, vendar pa zelo pravična, kot se spominjajo njeni študentje in študentke. In
dejansko je tudi usmerjala in vodila svoje študente. In tukaj so verjetno tudi te njene največje zasluge, ravno v tej izbujanju ljubezni do nemške književnosti, o čemer govorijo njeni študenti še danes. Toliko morda na kratko. Najlepša hvala. Skratka, zdaj smo govorili o slušateljicah, ki so svoj študij začele nekje v tujini, ne, kot neke kulturne izgnanke, kot se je izrazil enkrat Ivan Prijatov. Zdaj pa bomo omenili Almo Sodnik, ki pa je dejansko začela študirati decembra 1919, verjetno je bila tudi na prvem Ramovševem predavanju. Leta 1923 pa je promovirala s tezo o psihološki analizi akcenta. Ona je bila seveda v številnih nazivih prva. Bila je prva asistentka filozofske fakultete, prva privatna docentka filozofske fakultete, prva izredna profesorica filozofske fakultete in na koncu tudi prva redna profesorica in še nekaj je bila. Bila je prva dekanja filozofske fakultete in sicer prva dekanja v vsej socialistični Jugoslaviji. No in kot rečeno, bila je pa tudi ena prvih vpisanih študentk Ljubljanske univerze, takrat jih je bilo okrog 25. Ni jim bilo lahko, profesor Šerko je leta 1919 zaradi prevelikega števila predlagal zavrnitev slušateljic na medicinski fakulteti. Ta predlog je bil seveda zavrnen. Vladimir Bartol je bil sošolec, študijski kolega, Alme Sodnik in ko sta skupaj hodila v seminar profesorju Webru, je v Almi Sodnik odkril svoj ideal ženske. Vedno stremeče za čisto resnico. Potem pa se je nekaj spremenilo, ko je zapisal, da je eden od motivov za njeno idealno stremljenje, predvsem, da preraste svojega moža profesorja, da mu s tem pokaže, da je ona več kot on, je prišla seveda do izraza Bartolova notorična mizoginija, ki je seveda značilna za njegovo prozo v 30-ih letih. Tako, začeli smo s kemijo in s kemijo bomo seveda to našo slovesnost danes tudi končali. Konec 30-ih let doktorirata še dve pomembni kemičarki in sicer Marija Perpar in Marta Blinc. Prosim profesorja Pejovnika, da nam seveda predstavi kolegici, ki jo je seveda poznal zelo dobro tudi osebno. Se upravičujem, ne vem, če ste me slišali od začetka. Ne. Potem pa še enkrat gre za dve izvrstni raziskovalki, ki sta v visoki meri opredelili delovanje obeh ustanov, na katerih ste praktično delovali vse življenje. Profesor Perperjeva najprej je bila zaposlena na gimnaziji v Poljanah v Ljubljani, potem na Celjski gimnaziji in do konca druge svetovne vojne je bila nekajkrat v zaporu, ker je zaradi delovanja v različnih feminističnih gibanjih za emancipacijo in enakopravnost žensk bila tako močno angažirana, da je bila za oblast popolnoma nesprejemljiva. Takoj po vojni, povedal sem že, da je diplomirala na obeh fakultetah, na filozofski fakulteti in na fakulteti za kemijo diplomirala, doktorirala pa je z dizertacijo na filozofski fakulteti. Takoj po vojni se je zaposlila na filozofski fakulteti kot docentka in je leta 52 še na filozofski fakulteti postala izredna profesorica. Redna profesorica za organsko kemijo in analizo pa je postala na fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo.
Njen zelo, zelo pomemben dosežek, poleg resnega znanstvenega dela, je seveda delo z mladimi ljudmi. Imela je preko 160 diplomantov in praktično so vsi njeni doktori znanosti ostali na naši fakulteti in so postali celo rektor, profesor Tišler, profesor Stanovnik, cela vrsta mladih ljudi, ki so organsko kemijo ponesli, slovensko organsko kemijo, predvsem heterocikle, kasneje ponesli po vsem svetu. O pedagoškem delu se je kot raziskovalka ukvarjala s polisaharidi, kasneje pa s kromatografijo in organsko kemično tehnologijo. Zelo obetavno področje, ki ga je profesor Perperjeva začela, pa je bil vpliv rženih rožičkov in hermelike na človeško psiho, s katerim je izjemno močno doprinesla k razvoju slovenske farmacevtske industrije. Ne vem, če veste, da je delo na rženih rožičkih pomenilo razvoj ergotalkaloidov, ki so bili dolgo časa glavni proizvod tovarne Lek. In če je profesor Perperjeva postavila osnove tega dela na ergotalkaloidih, so kasneje na Kemijskem inštitutu prenesli proizvodno ergotalkaloidov iz pol v tovarniško proizvodno, v fermentorje. In to je pomenilo sprostitev preko 4000 hektarov pol ječmena, ki so ga Claviceps purpurea plesnijo okužili, da so nastali ergotalkaloidi. In ko je bila ta proizvodna prenesena v fermentorje, je to v slovenskem prostoru, kot sem že rekel, pomenilo sprostitev 4000 hektarov pol za proizvodno ergotov in okrog 10000 hektarov, ki je bilo potrebno, da so bila ta polja izolirana od okoliščine, ker so pri govedu in pri starih povzročale bolezni, kot so botulizem in tako naprej. To je sam en primer njenega izvrstnega dela, v prenosu v proizvodno tudi. Je pa objavila preko 60 člankov in intenzivno je objavljala tam nekje po letu 53. Je avtorica nekaj učbenikov in skrip in bila je zelo stroga profesorica. Jaz sem pri njej delal izpit iz organske analize in lahko rečem, da smo v kleti, v realki vsi trepetali, ko smo pred vrati čakali, da nas bo spustila v sobo, ampak iskreno povedano, sam izpit je bil zelo korekten, zelo, rekel, celo zanimiv in na koncu se mi je zdelo, da je potekal kot pogovor, ne pa kot izpit. Bila je tudi izjemno velika ljubiteljica gora in planinarjenja. Leta 65 je dobila red dela Zlatim vencem, pa Kidričevo nagrado za življenjsko delo, pa je prijela leta 73. Samo še en majhen medklic, na fakulteti smo jo vsi poznali kot pod njenim pseudonimom, to je bila FIFA in bila je sestavni del fakultete in vsi, ki smo študirali pri njej, je ne bomo nikoli pozabili. Marta Blinc pa se je praktično vse, je nekako vse življenje sodelovala z Maksom Samcem. Že doktorat z področja kemije Škroba pri profesor Samcu je sta pripravila v tesnem sodelovanju. Doktorirala je leta 30 kot tretja Slovenka, prejela naziv doktorice kemijskih znanosti, na to je nekaj časa poučevala kemijo, fiziko na ženski gimnaziji v Ljubljani, vendar je ves čas nadaljevala z delom na Kemičnem inštitutu Univerze v Ljubljani pri profesor Samcu kot prostovoljna asistentka. Takoj po vojni je bila izgnana v Avstrijo.
ne bom zdaj razglabljal, kaj je bil vzrok, ampak vrnila se je leta 47. Na pobudo profesor Samca je bila zaposlena v novo ustanovljenem kemičnem inštitutu SAZU in je tam vodila raziskovalno skupino, ki je raziskovala na področjih mikrobiologije in kemije DNA. V tistem času so začeli obnavljati in širiti mikrobiološko zbirko in po letu 47 je vzpostavila stike praktično z vsemi svetovnimi centri za zbiranje in kultiviranje mikroorganizmov. Mikrobiološka zbirka je dosegla mednarodno priznanje šele leta 1988, ko je bila sprejeta v Evropsko organizacijo mikrobioloških zbirk. Pod vodstvom Marte Blinc je na Kemijskem inštitutu potekala biosinteza riboflavina, prosionske, citronske kisline, cele vrste biotehnoloških postopkov in predvsem so razvijali mikrobiološke in kemijske metode za določanje vitaminov. V letih 60 in naprej je vzpostavila zelo tesno sodelovanje s Krko, vendar lahko povem tudi kot zanimivost, da so v njenem laboratoriju vzgojili čisto kulturo za proizvodno piva in jo uvedli v pivovarno Laško. Postavila je tudi prvo proizvodno šampinjonov v slovenskem prostoru in za zavod za čebelarstvo je uvedla mikrobiološko kontrolo aktivnosti matičnega mlečka. Bila je izvrstna raziskovalka, objavila je preko 220 člankov, nastopala na kongresih. In svojim sodelavcem je bila zgled znanstvene natančnosti, poštenja, predanosti delu, vztrajnosti in optimizma. Dvakrat je prejela nagrado sklada Borisa Kidriča, srebrno plaketo društva Federation des Industries de Alimentation, bronasto plaketo Jugoslovanskega mikrobiološkega društva, ki ga je mimo grede ustanovila skupaj z Vero Johannidos. In to je bila seveda tudi velika njena zasluga, da je slovensko delo prenesla v jugoslovanski prostor. Obe, kot sem že rekel, kolegici sta bili izvrstni raziskovalki in mirno lahko rečem, da nista bili materi kot Anka Majer, bili sta praktično poročeni s kemijo oziroma mikrobiologijo. In to ne bo kar dovolj. Ja, najlepša hvala. Zdaj bi pa prosil profesorja Pejovnika, da predstavi svojo pobudo, ki jo seveda vsi ostali podpiramo. No, vsaj pobuda je zelo preprosta. Jaz sem jo tudi že posredoval rektorju. In sicer predlagam, da Univerza v Ljubljani ustanovi štipendijo poimenovano po Anki Majer Kanski. Kot zgled dajem primer recimo rektorjeve nagrade za najboljšo inovacijo, kar univerzo recimo na nek način uvršča tudi med inovatorje pri podeljevanju različnih priznanj. To štipendijo bi podelili izvrstni doktorantki v koledarskem letu in sicer za podoktorski študij v tujini in sicer na področju, ki bi bilo zanimivo za razvoj univerze v Ljubljani, pa univerza v podelitvi štipendije nima niti kadrovskih, niti eksperimentalnih možnosti, da bi to področje pokrila. Skratka, gre za to, da bi nekomu, ki se res izkaže, oziroma neki doktorantki, ki se res izkaže pri svojem delu, ponudili možnost, da odpre s tem, da se izšola v tujini neko novo področje v univerzitetnem prostoru. Univerza mora seveda skrbeti za to, da upeljuje nova področja in včasih to ni preprosto posebej, če v domačem prostoru takšne možnosti nimamo. Seveda pričakujem, da bi doktorska šola Univerze v Ljubljani podrobneje opredelila kriterije, gre le za idejo,
ki pa bi jo potem morali vsi skupaj opredeliti dokončno, bolj natančno, pa seveda tudi poskrbeti za sredstva. Jaz se lahko obvežem, da bi z nekaterimi slovenskimi farmacevtskimi, kemijsko sorodni industriji poskušal poskrbeti tudi, da bi dobili sredstva kot donacijo univerzi. In to je na kratko predlog. Ja, najlepša hvala. Seveda mi vsi prisotni podpiramo ta predlog. Sem prepričan, da bosta gospa prodekanja in gospod dekan verjetno to tudi lahko kdaj še prenesla naprej. Ja, zdaj seveda se bližamo koncu. Naj povem še nekaj zaključnih misli, preden pa seveda zaključimo. Bi vas rad upozoril na to, da bo Znanstveni inštitut Filozofske fakultete letos pripravil prireditev ženske v znanosti in kot mi je znano, bo na tej prireditvi pravzaprav poudarek na naših prvih docentkah na posameznih področjih. Danes smo spoznali nekaj teh prvih docentk, zdaj pa ne bi se tudi druge stroke predstavile s prvimi docentkami. Gospe in gospodje, srečati bi se morali v zbornični dvorani, a smo se zaradi varnosti preselili v spletno okolje. Pred 100 leti ne, v tej zbornični dvorani, kot smo slišali, je bila pandemija španske gripe, zbolela sta Ramovš in Nahtigal februarja 1920 in zato smo tudi danes mi v spletnem okolju. In mislim, da naših prvih doktoric to sploh ne bi motilo, verjetno bi bile celo navdušene s pričo razvoja znanosti. A če bi tedaj leta 1920 obstajal Zoom, potem je tudi jasno naslednje, da bi Anka Majer doktorirala na Dunaju in vse bi bilo drugače. Hvala lepa za pozornost, zahvaljujem se seveda vsem udeležencem. Zdaj pa seveda morda imamo še čas za kakšno vprašanja, če je kdo iz občinstva mogoče želi kaj vprašati. Ni vprašanj. No, ja, so. Ja, izvoli, Milena. Lep pozdrav, sem Milena Mileva Blažič, delam na pedagoški fakulteti. Pravzaprav zelo podpiram to pobudo in bi prosila tudi za nadaljne obveščanje, ker imamo tudi Kristino Vren, ki je doktorirala leta 1900, oprostite se v zrak, če se ne motim 36, imamo pa nekaj doktoric znanosti, recimo, ki so doktorirale tudi na Sorboni, to je Zlata Pirnat Konjar. In mislim, da je to tudi čas, pa tudi Marija Vero Vokal, ki je leta 1976 tudi doktorirala na Univerzi na Dunaju z tega področja. Tako da bi poprosila, da se to tudi upošteva. Hvala lepa. To ne mogoče, če lahko ja. Samo za trenutek ja, si vzamem še besedo. Tudi meni se zdi ta pobuda zelo dobra in zanimiva in jo absolutno podpiram. Mogoče bo še ena priložnost, da to pobudo javno predstavimo oziroma, da jo bivši rektor, profesor Stane Pejovnik javno predstavi v novembru. Mislim, da 12. novembra bo doktorska šola Univerze v Ljubljani v počastitev podelitve prvega doktorata organizirala neko srečanje in to je verjetno tudi priložnost, da se še enkrat ta ideja predstavi. Sem pa prepričan, da bo predstojnica doktorske šole, profesorica doktorica Aleksandra Kanjivo-Mrčela, navdušena na to idejo in jo bo zagotovo podprla. Tako da zdaj treba samo še denar najdeti, ampak to je pa najmanjši del tega. Se delamo brezplačno in z veseljem. Hvala lepa. Ja, če je pa to, potem pa želim vsem lepe počitnice, mi smo pridni, delamo 15.7. Mislim, da bi bila Ana Kanski na nas ponosna in skratka želim vam lepe počitnice in kot rečeno vidimo se torej novembra na podobni prireditvi ne? Ja. In seveda še enkrat vas upozarjam tudi na projekt našega znanstvenega inštituta, ki bo zbiral seveda
podatke o prvih docentkah. Hvala lepa. Ja. A lahko še jaz se zahvalim Tonetu za pobudo in za koordinacijo. Posebej bi povzel misel, ki jo je povedal dekan Kuhar, sodelovanje med družbenimi in humanističnimi in ekonomskimi vedami, naravoslovjem in tehnikom je pogoj, da bo družba sploh preživela. In zato se mi zdi današnje srečanje tako pomembno. In hvala vsem, ki ste sodelovali. Tonetu pa posebej. Bravo, Tonetu. Hvala lepa. Ja, ampak zdaj pa mislim, da gremo lahko na počitnice po vseh teh lepih besedah. In ja, izvolj. Ja. Rada bi samo še eno besedo k temu vašemu predstavitvi teh žensk v znanosti oziroma predstavitvi znanstvenega inštituta, ki naj bi bil v jeseni. Gre pa za evropski projekt Evropska noč raziskovalcev, ki bomo predstavili, kjer je rdeča nit našega projekta tudi ženske v znanosti. In tako kot je rekel profesor Pejovnik, projekt je interdisciplinaren in radi bi pokazali, da so pač ženske oziroma raziskovanje, humanistika in vse druge vede pač morajo sodelovati in gre za interdisciplinarnost. To bi radi predstavili tudi v našem projektu. Zato bomo vas pač vabimo že na ta projekt. To bo 27. novembra letošnje leto. Evropska komisija ga je prestavila zaradi COVID-a iz zadnjega petka v septembru na zadnji petek v novembru. Upajmo, da ga bomo lahko izpeljali. Da, hvala lepa. Hvala vsem in srečno. Hvala vsem. Nasvidenje. Nasvidenje. Srečno. Nasvidenje, hvala. Hvala.